je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja ETI je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Dober večer in prijeten pozdrav vam želimo, drage gledalke in gledalci. Prav lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Gost tedna. Božični čas se je začel na Božič 25. decembra s posebno mašo, polnočnico, in bo trajal do praznika Jezusovega krsta. Liturgična barva božičnega časa je bela. V tem času se verniki spominjajo rojstva Jezusa Kristusa. Značilen simbol tega časa so tudi jaslice, ki prikazujejo, kako se je Jezus rodil v hlevčku, ker Jožef in Marija nista dobila boljšega prenočišča. Vesel sem, da je danes z menoj v studiju zagorski župnik Matjaž Križnar. Matjaž, prav lepo pozdravljeni. Pozdravljen, Tomaž. Praznični december se počasi izteka. Božični dan smo tudi že doživeli, za nami je Božič, pred nami pa še novo leto. V teh dneh se življenje malce umiri in več časa imamo drug za drugega. Danes se bova malce sprehodila čez praznike in osvetlila njihov pomen. Skoraj vsaka družina je v tem času pripravila adventni venček, gorele so sveče, teden za tednom, 4 so bile, marsikdo pa ne pozna globljega pomena adventnega venčka, zato vas prosim, da nam malce razložite, zakaj gre pri adventnem venčku v sklopu priprave na Božič. Res je, v zadnjih časih, tudi v naših krajih, priprava na božične praznike poteka tudi z adventnim venčkem. Čeprav vemo, da pa smo vedno kristjani obhajali advent kot poseben milostni čas priprave, da se pripravimo na praznike Jezusovega rojstva in se začne takoj nedeljo po Kristusu kralju vesoljstva z prvo adventno nedeljo. Potem pa traja 4 adventne nedelje. In angličanski pastor je, ko je bil v sirotišnici kot duhovnik, so ga tam otroci stalno spraševali, kdaj bo že Božič, kdaj bo Jezusovo rojstvo. In zato je vzel en z kolo od voza lesenga, nabil gori tako žebličke, potem na ne dal sveče in potem dal 4 večje sveče kot 4 adventne nedelje in potem so otroci prižigali dan za dnem in tako se je ta svetloba adventnega venčka večala in tudi rojstvo Jezusa Kristusa se je bližalo. Tako so se otroci lažni predstavljali, kdaj in kako se bliža tudi rojstvo Jezusa Kristusa. No, tako smo tudi mi to prevzeli. Sicer pa vemo, da se v adventu predvsem tako bodi si duhovno, pa tudi navzunaj pripravimo. Vemo tudi naša mesta, tukaj v Zagorju vidim že po svetem Miklavžu, se začnejo lepo praznično nekako razsvetljevati, potem tudi okrašovati domovi, recimo marsikaj, ki je doma pospravijo. Tudi ta zunanja priprava ima svoj pomen. Seveda pa to ne sme uvirati tistega bistvenega pričakovanja, veselja, da se veselimo življenja, da se veselimo rojstva, tudi odrešenika Jezusa Kristusa. Na Božič pa se pripravlja tudi prek znane božične devetdnevnice. Pa bi vas prosil, da malce osvetlite pomen te devetdnevnice. Tako, tukaj v Zagorju je zelo že rekli tradicija, da se 9 dni pred Božičem otroci skupaj starši, tudi kakšni botri, stare mami, vemo, da danes starši nimajo toliko časa, da bi lahko vedno otroka pripeljali, vemo, da so to še druge
dogodki, obveznosti, ki jih imajo. Vendar kar nekaj otrok, tudi staršev, starih staršev se nazbere zvečer pri večerni sveti maši in tako obhajamo zanimivo devetdnevnico. In sicer vedno se začne maša z pesmijo Kralja, ki prihaja, pridite, molimo, potem tudi otroci med mašo še prepevajo in na koncu vsi skupaj nesemo od oltarja svete Barbare svečke prižgane po celi cerkvi proti Marinem oltarju, kjer se zmoli desetko rožnega venca. In potem na koncu se zapoje tudi pesem prav v znamenju veselja, pričakovanja Jezusa, Jezusovega rojstva. Ta teden, 24. pa smo obhajali tudi sveti večer. Ponavadi so ti sveti ali božični večeri dan danes videti tako, da se zbere družina ob večeri, da se pogovorijo, kaj izmolijo, potem se to nadaljuje s polnočnico. Kaj pa je pravzaprav bistvo svetega večera? Tako je, ja. Vemo, da je to nekako najdaljši ali pa vsaj en izmed daljših večerov v letu in takrat imamo tudi sedaj prosti dan v službah, da se človek nekoliko umiri. Se mi zdi tudi to je velika pridobitev, tudi da se lahko takrat družina zbere, da je skupaj. Vemo, da nekako Božič je prav praznik družine, ker tudi tukaj je kljub vsemu preprosta dogodek, ki se je zgodil v nazareški družini, Jožifu, Mariji, ki sta pričakovala rojstvo svojega otroka, tudi, bi rekli, v zelo skromnih razmerah, nagovarja vse družine današnjega sveta, ker vemo tudi v našem okolju, bodi si v Evropi ali pa kjerkoli po svetu, je pričakovanje otroka nek poseben dogodek, je neko veselje, radost, ki nas navdaja, da bomo ljudje lahko živeli naprej, da imamo neko upanje, zaupanje, da je prav naše življenje smiselno in verjetno prav v tem duhu tudi pričakujemo ta sveti večer. Zato se družina običajno zbere, potem saj v Zagorju, če rečem, imamo sedaj reko lepo navado, da se že po ure pred mašo zberemo k božičnici. Leto so jo pripravili naši mladinci z gospodom Kaplanom, tudi tako lepo z otroškim pevskim zborom. In so potem seveda tudi lepo pripravili pri otroški polnočnici, ki je ob 18. Potem pa družina običajno prej popovdne pripravi jaslice, tudi bo na božično drevo, če ne že prej. Potem pa še večer preživi v tem, da so skupaj, bodi si lahko tudi v blagoslovu jaslic, bodi si v skupni igri, ali morda tudi gredo še kamor na kakšen sprehod, tudi večerni ali kaj podobnega. Tako da predvsem doživljajo to, da se veselijo tega, da so skupaj kot družina. Po stari krščanski navadi pa sta za sveti večer oziroma v tem času prisotna tudi kadila in blagoslovljena voda. Pa bi mogoče malce spregovorila o pomenu teh dveh stvari. Ja, kadilo je pravzaprav vedno znamenje navzočnosti Božjega. To se pravi Boga, ki je med nami, ki prihaja prav s tem, ko želimo drug drugemu dobro. Ko tudi naredimo vse, da bi se drugi počutil dobro, da bi storili drugemu to, kar on nam stori. Jezus je rekel, bo navzoč med nami, kadar mu storili drugemu, kar želimo, da drug stori nam. Ali kadar bomo izbrani v njegovem imenu. In tako nam tudi molitev, potem kadilo, blagoslovljena voda, želi prav približati ta blagoslov navzočnosti Boga Jezusa med nami. V božičnem večeru še posebno kot novorojeno dete, del te odrešenske zgodovine, ki vemo, da ima za vse človeštvo poseben pomen. Je pa vrhunec tega božičnega večera, če se lahko tako izrazim, tudi obisk svete maše, polnočnica, ki se začne v polnoči. Prej ste omenili, da se v Zagorju zberemo že pol ure prej. Kakšen pa je pomen polnočnice za farane, za vernike in kakšen pomen je to za vas?
Če nekako gledamo ta globi pomen rojstva Jezusa Kristusa, se moramo prav gotovo malčkan tudi ustaviti ob svetopisarskem zapisu. Recimo, cesar August je dal popisati ves svet. In takrat sta na nek način Jožef in Marija šla v Davidovo mesto, da bi se tam popisala. Vendar, kakor je on hotel nekako kot velik rimski imperij vse urediti, pobrati dovolj davkov potem in tudi, da bi nekako ta imperij cvetel in bi se zatem s tem zapisal v zgodovino človeštva, da bi se leta štela po njem in tako naprej. Pa vidimo tukaj preprost otrok družina, ki gre v tej pač bi rekli krhkosti na pot, prehodi zelo dolgo pot. Jaz dostkrat dam primero, približno pot je bila dolga, kot kadar mi romamo k Novi Štifti v Kmarije zvezdi. In vidimo, da pravzaprav začenja svet vedno bolj šteti leta po Jezusu Kristusu, po njegovem rojstvu. Čeprav pridejo razni zamiki, potem tudi so razne teorije, da se je pač menih, ki je določil Jezusov rojstvo, morda celo zmotil za kakšno leto ali kakorkoli, ampak kljub vsemu bistvo štetja našega časa, mi vemo, da rečemo, tako smo se v šoli učili, našo štetje, a ne, kot da smo mi tako pomembni, da po nas štejemo leto, ta čas, ampak pravzaprav bistvo štetja je po Jezusu Kristusu. Tudi to marsikje se zapiše, tudi v naši breku kulturi ali pa v Sloveniji. Po svetu pa veliko to uporabljajo, da pišejo, da štejemo čas po Jezusu Kristusu, ker to je tisti dogodek, ki je presekal čas, ker vemo, da časa ne moramo zaobjeti. Breku čas je neskončen kot dimenzija in ga lahko samo presekamo nekje. Vemo, da so pač različne kulture so to naredile na različne načine, bodi si faraoni po sebi, potem recimo po ustanovitvi Rima so potem šteli leta ali pa tako, recimo lahko ima vsak svoje štetje po svojem življenju, ko se je rodil ali kaj podobnega. Ampak recimo zankrat se je največ sveta zedinilo prav v tem, da šteje leta po Jezusu Kristusu. Celo recimo kulture, kot je morda si Kitajska, Indija, ki niso toliko navzoče krščanstvo, vendar vedno več vidimo, šta je prav zaradi pač te trgovine, tudi povezanosti leta po Jezusu Kristusu. In tukaj se mi zdi, da je rekel tudi to bistvo obhajanja začetka, rekel na nek način, a ne, tudi našega štetja, tistega bistva, kjer se zgodovina združi recimo iz preteklosti in tudi prihodnosti. Gotovo za nas, ki se zberemo pri polnočnici, je to posebno bistvo tudi, da smo tam skupaj zbrani v Jezusovem imenu. Se pravi, da skupaj prebiramo Božjo besedo, kjer se nam razodeva prav Jezusovo rojstvo, kakor ga je zapisal. Recimo letos bomo brali po evangelistu Mateju, je leto A, bogoslužno. Potem zelo podobno ga je opisal evangelist Matej. Potem seveda tudi najbolj je opisal Jezusovo mladost, rojstvo evangelist Luka. Potem evangelist Janez pa vemo, da bolj teološko opisuje pomen Jezusovega rojstva. Tako bomo tudi letos poslušali Božjo besedo, potem bomo skupaj tudi pri evharistični daritvi in seveda vse skozi tudi bo posebno vse prežeto z lepimi božičnimi pesmimi, ki jih vsako leto prepevajo in tudi leto so jih lepo prepevali pevci na koru, pa tudi ljudje v cerkvi. Liturgična barva tega božičnega leta je pa bela. Kaj to pomeni? To pomeni najbolj slovesno barvo. Oziroma lahko je tudi zlata, ki nadomesti vse barve in je recimo tudi včasih navzoča v bogoslužju. Vendar bela pomeni prav na nek način tisto veselje, ki je bistvo božičnega večera. To se pravi veselje, radost, da smo deležni življenja. Če samo malo pomislimo, gotovo vsak se je kdo že ogledal kakšno poljubno znanstveno oddajo tudi o vesolju ali kaj podobnega. In če se zamislimo, kakšen prašek je zemlja v vesolju,
Potem, kako smo krhki, recimo glede na vse dogajanja, ki so v nas, ob nas recimo v vesolju, tudi v svetu, tudi vidimo zdaj vedno bolj, kar se tiče človekovega delovanja, bodi se ekologija ali pa drugih stvari, pa kljub temu Bog nam daje, da bivamo, da lahko vidimo v ljudeh, ki so ob nas, tisto veselje, radost življenja in se tega veselimo. In to se mi zdi ta hvaležnost, tudi nekje zadovoljstvo, kljub vsem tistim težavam, problemom, ki jih življenje prinaša. In vemo, da teh ni malo, danes so se nekako še bolj nakopičili, vsi imamo sicer neko upanje, pričakovanje, da bo pa le nekaj morda bolj steklo, pa tudi se mi zdi, danes moramo iskati točke, ki nas nekako prav podpirajo pri tem, da bi zaupali, da bi imeli nekako tudi to gotovost, da lahko sicer z svojimi talenti, sposobnostmi veliko naredimo, tudi čisto vsakodnevnem življenju, da pa zaupamo, da nas podpira tudi ta Božji blagoslov, ki vemo, da nas lahko tudi zelo hitro pač, če čisto razumsko samo pogledamo, a ne, v tem, bi rekel, fizičnem svetu, se lahko spremenijo pogoji, da ne bomo več tako živeli, a ne, in to je tudi nekako napovedano s drugim Jezusovim prihodom. Ampak vemo, da bistvo našega življenja je pa notranje, a ne, je pa tisto, kar človek nosi v sebi in tega pravzaprav nam ta božični večer nam to posebej približa. Prav pa je, da katero rečeva tudi o jaslicah. Jaslice naj bi bile sestavni del tega božičnega praznovanja, pomen jaslic in katere so tiste figure, ki pri jaslicah ne smejo manjkati. No, pomen jaslic je zelo preprosto, je pač nazareška družina, ki je pač šla v Betlehem, da se tam popiše, potem pa tam doživela tudi, se je dopolnil čas poroda, kot je bilo tudi napovedano, že v stari zavezi. In zato seveda tam Marija, Jožef z Jezusom, potem okrog tudi, ker je bilo to v hlevčku, tudi naj bi bila osel, potem krava tudi zraven, potem recimo ovce, pastirci, morda tudi angel, ki je prišel oznaniti pastircem veliko veselje, radost. Potem za tri kralje tudi pridamo še te svete tri kralje, modre z vzhoda, morda kamelo, tudi slona. Lahko so pa tudi jaslice zelo preproste, lahko jih izdelamo doma, lahko damo tudi morda samo neko razglednico, ampak tako, da nam nekako dajo predstavo prav življenja svete družine. Da tudi mi želimo narediti, kar se največ da, s svojimi sposobnostmi, možnosti, pa tudi s tem, da sprejemamo Božje pobude v našem osebnem življenju, pa predvsem tudi v družinskem življenju. Kdaj je pa v Zagorski cerkvi navada, da se postavijo jaslice? Kako so videti letos? Mi smo začeli jaslice postavljati že z devetdnevnico, kot so prej omenila. Običajno vsako leto mah naberejo ministranti, gremo na brat, to se pravi tako, da je potem lep zelen mah. Potem pa se dobimo z možmi in tako postavili smo jih pač v predevednevnico, tako da počasi potem pridajamo figurice, recimo od ovčk, potem pastirčkov, tudi potem počasi pridejo zraven tudi jasli, krava, osel in vemo potem recimo na dan pred svetim večerom, tudi sveta družina in na sam sveti večer smo prinesli v jaslice tudi Jezusa, to se pravi dete, novorojeno, ki piše tudi evangelist Luka, ki ga je Božja Mati Marija povila v planice in položila v jasli. Koliko časa pa je prav, da imamo doma jaslice, dokdaj? Tako, v srednji božični čas, ko ste že omenil, začetko oddaje, je do Jezusovega krsta. Drugače pa se pri nas ohranja navada, da so neke jaslice do svečnice lahko tudi postavljene, tako da malo podaljšamo ta božični čas in nas tako še bolj spodbujajo, bi rekel prav, k
temu, da doživljamo to radost, veselje in pa tudi vse preizkušnje svete družine. Mogoče je prav, da se ob jaslicah naveževa tudi na temo družine in jo poudariva v tem času. Ja, to sem že vse skozi poudarjal in se mi zdi to res tisto bistvo, recimo morda ne samo za nas kristjane, ampak za vso družbo, ki živimo, tudi za druge ljudi. Vidimo, kako je res družina nekaj bistvenega za prav za to, da bi lahko družba potem normalno funkcionirala, ne? Da bi recimo lahko živeli preprosto življenje. Tukaj vidimo, ni nič, bi rekli, ne vem kako posebnega, vzeti se moramo drug za drugega čas, se znati večkrat pogledati drug drugega oči, si tudi drug drugemu želeti dobro in potem seveda, če smo sposobni lepo živeti družinsko življenje, mislim, da smo sposobni sprejeti tudi vse naloge v družbi, ki vemo, da jih svet potrebuje. V teh dneh si ljudje izrekajo tudi blagoslovljene praznike. Kaj se s tem misli? No, to je prav to, kar smo že čez celo vdajo govorila, ne? Da ljudje pač naredimo svoj del. Naredimo pač tisto, kar zmoremo in smo to dolžni storiti, kar lahko storimo s svojimi talenti, sposobnosti, vendar se pa zavedamo, da ni vse odvisno od nas in da smo tudi potrebni Božjega blagoslova. Da smo potrebni tudi te pomoči, varstva od zgoraj, kajti, če bi računali samo na svoje moči, samo na svoje talente, se nam hitro lahko začnejo stvari podirati, rušiti, se nam tla majo pod nogam. Če pa zaupamo, da gremo, da mi naredimo svoj del, tako kot so rekli tudi mnogi preroki, pač naredil sem tisto, kar sem moral storiti. Sedaj pa prosim Božjega blagoslova. Prosim tudi za to, da bi me Bog blagoslavljal. To vedemo dosti krat, ne, kako človek to rabi, morda tudi pred izkušnji kakšnega takega dogodka, bodi si bolezni, bodi si tudi kakšnih preizkušenj, kako se takrat bolj zaveda, da rabi pomoči od zgoraj. Tako, ko živimo morda normalno življenje, posebno, če je zelo, bi rekli, lagodno ali kakorkoli, takrat morda nekoliko pozabimo na to. Vendar nas morda prav prazniki na to spomnimo, da se veselimo tudi tega, da lahko nekako normalno živimo, da živimo drug za drugega. V zadnjih oznanilih pa je na prvi strani zapisana tudi zanimiva vsebina, ki je predvsem uporabna in sicer gre za tako imenovane nasvete za uspešne praznike. Pa bi vas prosil, da jih malce obnovite tudi za naše gledalke in gledalce. Ja, ti nasveti so zelo preprosti. O tem, kar sva se že govorila, vzeti si pravzaprav čas drug za drugega. A ne, predvsem je gospod Kaplan želel starše povabiti, pa tudi jaz, pa župnija kot taka, da ne bi imeli preveč skrbi s pripravo praznikov. Gotovo mora biti tudi nekaj, smo ljudje pač, ki potrebujemo tudi zunanje znamenja, tudi pripravo, ampak da nam to ne bi vzelo tiste moči, volje, da bi se znali srečati drug z drugim, starši z otrokem, čisto v preprostem družinskem vzdušju, da obhajamo te praznike, tudi še zdaj novoletne, pa potem Tri kralje, pa tudi te dni, ko smo skupaj, da se ne zbojimo drug drugega, da ne bežimo pred televizor, da ne bežimo recimo drug od drugega. Vse si lahko odgledamo tudi skupaj kakšno vdajo ali pa recimo se gremo kakšno igro ali recimo gremo na sprehod, če je primerno vreme ali kakorkoli. Ampak da se srečamo drug z drugim, ker vemo, kako je danes hitro tempo življenja, pa verjetno se je bilo vedno tako, a ne? Da se ljudje drug drugega ne bojimo, ampak da želimo prav ob teh praznikih in kadar imamo nekoliko več časa, tudi nedelja je temu namenjena, obnoviti to povezanost med nami. Preprosto, s tem, da si pogledamo oči, da si morda povemo, kaj smo doživeli preko tedna, kakšne načrte imamo za naprej, tudi kako morda je nekdo ima neke preizkušnje, drug ima morda neko veselje in da se to podelimo med seboj. Kakšen pa je vaš pogled na ta sodoben, modern potrošniški čas, ki se začne že zelo zgodaj ob pripravah na praznike?
Ja, verjetno pač izraz današnjega človeka, današnjega časa. Vidimo, da mnoge stvari nas razveseljujejo, tudi ta december, a ne, tudi morda ukrasitev nekoliko, breku, moram reči, se mi zdela, kar se tiče Zagorja, zelo lepa, breku, posrečena. Zdaj, breku, tudi druge stvari. Tako da, po eni strani gotovo, a ne? Recimo, seveda pa ne smemo tukaj pozabiti na tiste bistvene stvari, da ne bi pozabili na soljudi, recimo, ki so zdaj mnogi v velikih stiskah, ki potrebujejo tudi bodi si pomoč sosedov, bodi si morda tudi kakšnih humanitarnih organizacij ali kakorkoli, ali pa tudi recimo soljudi, da predvsem pri tem blišču in tem ne bi pozabili na človeka, na tistega majhnega človeka, katerega predstavlja dete v jaslicah, tudi sveta družina. Seveda pa vse to recimo nekako človek, bi rekel, samo po sebi nima nekaj, bi rekel, po moje, odbijajočega. Seveda ne sme pa imeti tiste bistvenega mesta. Prav pa je, da omeniva tudi dobrodelni koncert, ki se bo zgodil po novem letu, 5. januarja ob 19. uri, pa bi vas prosil, da nam malce predstavite ta dogodek. Ja, Župnijska karita Zagorje se vse leto trudi, to tudi pač veste, da kolikor more stoji ob strani ljudem, ki prihajajo s takimi drugačnimi stiskami. Tukaj moram omeniti gotovo sodelavce Karitas načelom z gospo Joži Roglič, tudi pa tudi z drugimi sodelavci, pa potem z raznimi občasnimi sodelavci, pa tudi ljudje med seboj, da si lahko veliko pomagajo, tako recimo poleg Rdečega križa skrbijo pač za potrebe, tudi kolikor je to mogoče. Seveda tukaj moramo tudi vedeti, da tudi tukaj ni človek zmožen vsega rešiti in seveda tudi največkrat si mora človek prav sam v mnogih stvareh pomagati ali pa sočloveku. Določene stvari pa se lahko tudi pomaga na ta način, zato so se tudi dobri ljudje pač odločili, da pripravijo dobrodelni koncert in sicer na tretji sveti večer, to je večer pred tremi kralji, ki so tudi prinesli Jezusa darila, tako naj bi tudi mi pač tem ljudem prinesli, bi rekli prav, pač tisto, kar zmoremo. Tako da bo potem 5. v nedeljo ob 19. v Zagorski cerkvi dobrodelni koncert. Tam bodo pač svoje talente, sposobnosti dal mešani pevski zbor, Latko Korošec, obrtniški zbor, potem tudi oktet Zagorski in pa glasbena šola, pa potem koledniki tudi pridejo, ki jih bojo pač skauti tudi pripravili, ki bojo že prej tudi okrog ljudi, takrat bojo hodili prav, imeli dobrodelno akcijo za misijone. Potem po tej sveti maši pa bodo predvsem za Župnijsko karitas, da bi lahko, kolikor je mogoče, tudi pomagala ljudem v tem, na tem področju. Ob koncu današnjega pogovora pa bom izkoristil vašo prisotnost in vas poprosil za voščilo za naše gledalke in gledalce. Tako seveda v prvi meri vsem gledalkam, gledalcem, potem tudi delavcem televizije, ETV, pa seveda tudi vsem, ki ste se čez leto in se trudite, da življenje normalno poteka. Vemo, koliko služb različnih, bodi si od učiteljev, potem tudi upravnih delavcev, tudi recimo komunale, vidimo, kaj nam pospravijo odpadke, pa recimo do vseh kulturnikov, do delavcev v tovarni, do, ne vem, gozdnih delavcev, do kmetov. In da ne bi koga spustil, prav vsem voščim nekega zadovoljstva v življenju. Ker gledam recimo, tudi zdaj smo bili veliko te dni morda povezani z Petrom Opeko, ki deluje na Madagaskarju, tam ljudi recimo rešuje smetišča iz največje bede in ustvarja recimo nova naselja. In vidiš potem kljub temu neko zadovoljstvo v ljudeh. Tukaj verjetno takega velikega problema nimamo. Gotovo so stiske, ampak morda celo stiske bolj na področjih,
tega, da bi se ljudje znali srečati drug z drugemu, da bi znali drug drugega nekako sprejemati, se usrečevati, postati drug v drugemu, se ustaviti, prinašati tisti mir. Ker se mi zdi, da prav v tem je morda najbolj boleha evropska družba, morda tudi slovenski narod, morda, da ni nekega pristnega zadovoljstva in nekega srečanja človeka s človekom. In naj nas ti prazniki, tako ti božični, ki so že za nami in tudi seveda potem modri z vzhoda za dan gospodovega razglašenja, pa potem tudi novo leto in pa seveda tudi v novem letu spremlja prav to, da bi znali gledati drug v drugemu sočloveka, s katerim skupaj bivam, s katerim delim tisto veselje, zadovoljstvo, da lahko storim pač, kar lahko storim. Seveda ob vsem tem pa želim vsem in na vse, tudi na tiste, ki morda so doma, in so v kakšnih preizkušnjah glede zdravja, bolnike, morda tudi posebej še vse v domu starelih, pa tudi recimo letos čestitam tudi varstvenemu delovnemu centru, ki bo prav sedaj obhajalo 30. obletnico svojega delovanja. Vidimo polno takih institucij, ki skrbijo, da bi živeli normalno življenje. In tega se moramo na nek način veseliti, se zavedati. Smo družba, ki gleda drug na drugega, ampak seveda to nikoli ni enkrat za vselej. To je vsak dan odločitev mnogih ljudi, mnogih, rekel, vsakega posameznika, da si tako okolje, tako življenje drug drugemu privoščimo in si to ustvarimo. Tako vam želim vse dobro, tudi naprej v praznikih in pa seveda vse leto 2014. Matjaž Križnar, hvala lepa za te besede in za celoten pogovor. Tudi mi vam želimo vse dobro, veliko zdravja in pozitivne energije. Hvala tudi jaz vam, vaši ekipi, enako. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in lahko noč.